Ali je med nogometnim moštvom Mura in pa evangeličansko versko skupnostjo v Murski Soboti kakšna povezava? Ali lahko primerjamo nogometaše Mure z vernike evangeličanske crkvene občine Murska Sobota? Pridite in izvedeli boste v nedeljo 28. junija ob 10. uri tukaj v evangeličanski cerkvi Martina Lutra. Pred nami bo predsednik kluba Robi Kuzmič, slišali bomo izjavo trenerja Ante Šimunča in srečali se bomo s igranci. Prisrčno vabljeni v nedeljo 28. junija ob 10. uri v evangeličansko cerkev Martina Lutra v Murski Soboti.